Dobrodošli na kanalu Slovenija v objemu narave. Danes vas vabiva, da se nama pridružite pri raziskovanju doline Glinščice. Občina Dolina leži 10 km severovzhodno od Trsta in se razteza na površini 24 kvadratnih kilometrov. Razprostira se med Krasom in Istro, meji pa na občini Trst in Milje ter na Republiko Slovenijo. Rimljani so v 2. stoletju pred našim štetjem zgradili vodovod, ki je tedanji Trst oskrboval z vodo iz soteske Glinščice ter iz virov Krogljah in Dolini. Gre za zelo preprost objekt v obliki kamnitega kanala z bočnimi stranicami iz klesancev enakih velikosti, ki je bil pokrit z obokom. Kanal je bil visok 160 cm in širok 55 cm. Vodovod je v celoti dolg 17 km in je Trstu zagotavljal pretok 5800 kubičnih metrov vode dnevno. Veliki podkovnjak, simbol rezervata, in hribski urh vam izrekata dobrodošlico v imenu vseh prebivalcev tega območja. To je prag, preko katerega vstopate v naravni rezervat. Gre za najugodnejši dostop do osrčja doline Glinščice, reke, ki je daje ime Slapu, hribovju, ki jo obdajajo. Vstopite v dolino Glinščice in podajte se po njenih poteh, dihajte z njo, odkrivajte in jo doživite, vzljubite jo. Prisluhnite tem krajem, spoštujte njihovo tišino, vsako živo bitje in vsak kamen. Dolina Glinščice vam bo podarila vso svojo enkratno in nepričakovano čarobnost. Tole pa je ostanek rimskega akvadukta, ki je nekoč oskrboval Trst s pitno vodo. To je samo toliko, ne? Dolina Glinščice je edino območje Tržaškega krasa s površinskim vodotokom. Beseda kras je namreč pogosto sopomenka za prepustno kamnito površje brez vodnih tokov. Živalstvo je raznovrstno in vse živalske družine so dobro zastopane. Opaženih je bilo še 130 vrst ptic, od tega približno 70 gnezdilk. Ti podatki potrjujejo izjemno naravno bogastvo tega območja. Tudi sesalci so bogato zastopani: srnjak, merjasec, jelen, zajc, veverica, polh, lisica, jež, rovka, ris, jazbec, hermelin in mnoge druge vrste. Zaradi številnih jam in votlin je v dolini zelo veliko netopirjev, ki so izbrani tudi za simbol naravnega rezervata doline Glinščice. Mi gremo na enko, ja? Hočemo iz Cerkvice, imamo pa še. A greva k Cerkvici? Se pravi, greva zdaj najprej do Cerkvice. Tako. To ni dalje, to je to.
Daj malo pomahaj, no. Kje pa si? Tukaj, na Pečeh. Cerkvica Svete Marije na Pečeh. Pristna kraška burja. Pravim, pristna kraška burja je zdajle. Lara, nam boš povedala kakšno zanimivost o tej cerkvici? Cerkvica stoji na strmem pobočju levega brega potoka Glinščica in se usklajeno spaja z divjo neokrnjeno skalnato naravo, ki jo obdaja. V viru iz leta 1367 je omenjena kot romarski cilj številnih spokornikov. Zapisano je, da se je moral vsak, ki je preklinjal ali uporabljal prostaške izraze v javnosti, bos povzpeti do cerkvice Svete Marije na Pečeh in Devico Marijo prositi odpuščanja. Ta kraj je posebno očarljiv in ponuja edinstveni razgled. S skalnatih vrhov se odpira pogled na dolino in na celotno okoliško območje ter na spodnji del potoka Glinščice. Poglej tole, vhod v jamo. Ja, prav noter se da iti. Sam ful nizek strop. Ta vrh tukaj je Cipo Komičija, sem prav rekel? Cipo Komičija. Ja. V bistvu spomin na tržaškega plezalca Komičija. Kolesarska steza Paranzana. Poglej, kar vsi so šli. Cerkvico imava samo zase. Zdaj greva pa hitro pogledat. Preden spet pride avtobus planincev. Od tukaj se lepo vidi slap sopet, ki je visok 35 metrov, ne? Tako. Potok Glinščica izvira na slovenski strani današnje državne meje v občini Hrpelje-Kozina, vzhodno od Botača. Od izvira do prvega slapu je poimenovan kar s splošnim imenom potok. Etimologija imena Glinščica je zelo nejasna. Domnevno bi lahko izvirala iz samostalnika klin, klinčica, za opisovanje zajedanja potoka v ozko pnenčasto strugo, ki jo je voda izdolbla med strmimi pobočji v tistem delu doline. Na svoji kratki poti ima potok Glinščica slap, visok približno 35 metrov, ki dovaja vodo v erozijsko bazo in na ta način oblikuje jezerce, v katerem se prelivajo barve v odtenkih od zelene do sinje modre. To je prva od 21 kotanj, ki si sledijo na kratki poti od slapa do gornjega konca. Sedaj se spuščava proti slapu. Greva točno nad njega, da vidiva, kako izgleda z vrha.
Pogled od tu je res fantastičen. Nahajam se prav na robu pečine, od koder se čudovito vidi slap. Pogled po dolini navzdol nam pa seže prav do Tržaškega zaliva. Alpe Adria je, ja. No, kje smo zdaj? Greva proti vasici Botač. Botač? Drago. To je pa... Proti kolesarsko sprehajalni poti. Prihajava pa iz Svete Marije na Pečeru in Gornjega konca. Tako je. Evo, prihajamo v vasico Botač. Prihajava v občino Dolina, v vasico Botač. Reka Glinščica je dolga približno 15 km. Izvira v Sloveniji, nad vasjo Klanec pri Kozini, na nadmorski višini 412 metrov. Približno 6 km teče v Sloveniji, po dolini, ki nosi njeno ime, dolina Glinščice. Na italijansko stran priteče pri Botaču in na orografsko levi strani se vanjo izliva njen dvojček, potok Grižnik, ki se prav tako rodi v Sloveniji, le nekoliko južneje od Glinščice. Od slapa Supet navzdol in vse do ravnine se v Glinščico stekajo vode številnih kraških izvirov. Reka si je v apnenčastih skalah utrla pot vse do Gornjega konca in izdolbla slikovito sotesko, posejano s tolmuni in slapiči. Od tu dalje teče po bregu, nato po aluvialni ravnici vse do Žavelj, kjer se izliva v morja. Vas Botač je zaselek v občini Dolina na 200 metrov nadmorske višine v najbolj notranjem predelu doline Glinščice. Hiše v naselju so do nedavnega bile dosegljive zgolj peš, zaradi tega je Botač postal priljubljen predvsem pri plezalcih in izletnikih, ki obiskujejo Glinščico. Nekoč je tukaj delovala gostilna, ki je pritegnila veliko obiskovalcev, kraj pa so najbolj zaznamovali mlini, ki jih danes sicer ni več, so pa delovali od srednjega veka do polovice 20. stoletja. Mir je v Botaču zagotovljen. V letu 2000 so tukaj živeli samo še 3 prebivalci. Tale cesta se pa kar vleče, a ne? Ja. Pa še strma je za povrh. Kot da bi bili na Gorenskem. Ja. Strmina je pa kar dobra, ja. Tržaški Triglav. Lep razglednik. Tukaj se vidi vse do Trsta, ki ga vidimo tukaj na desni strani.
Še pogled na pot, po kateri sva prišla prej. Tudi spodaj dolje. Tlele se vidi cerkev Svete Marije na Pečeh. Desno zraven, tole je plezališče. Tole je železnica bivša. In že so pri prvem tunelčku. Ja. Še ena jama, ja. Čakaj, gor splezal, da vidim, kaj je to. No, pa poglejmo tole jamo, katasto. Tukaj gre pa nadol. Takole pa so v dolini. Krog bo sklenjen. Se je konc tukaj. Konc je. Čist kratka je. Ima pa že nekaj kapničkov tunela gor. Vidiš?